Vse člane in članice preiskovalne komisije in ostale prisotne lepo pozdravljam. Ugotavljam, da smo sklepčni in lahko začnemo s 25. sejo preiskovalne komisije o ugotavljanju zlorab v slovenskem zdravstvenem sistemu na področju prodaje in nakupa živnih opornic. Obveščam vas, da so zadržani in se seje ne morejo držiti naslednji člani komisije, gospod Miha Kordiš in njegov nadomestni član Matej T. Vatovec. Ostalih oziroma drugih upravičil nisem prejela. Sklic seje ste prijeli 20. junija 2017, danes pa sem sejo zaradi upravičil prve priče predložila na 16. uro. Ker nisem prejela predlogo za spremembo dnevnega reda, je določen dnevni red seje, kot je bil predlagan sklicem. Začenjamo z obravnavo prve točke dnevnega reda, to je izvajanje dokazov. Na podlagi dopolnitve dokaznega sklepa številka 10 z dne 20.6.2017 bomo v okviru izvajanj dokazov danes kot pričo zaslišali gospoda Janeza Zemljariča, lobista, ustanovitelja in družbenika gospodarske družbe Etipar, družba za poslovno svetovanje DOO. Vabilo je bilo izkazano. Na današnji seji bi moral na podlagi dopolnitve dokaznega sklepa številka 8 z dne 30.5.2017 bi morali torej zaslišati tudi pričo Boruta Miklavčiča, bivšega ministra za zdravje, ki pa je včeraj poslal opravičilo, da se seje ne more udeležiti, saj ga v mesecu juliju ni v Sloveniji. Tako torej prehajamo na zaslišanje priče Janeza Zemljariča, ki ga tudi vabim v dvorano. Gospod Zemljarič, dober dan. Na današnjo sejo preiskovalne komisije ste povabljeni na podlagi dopolnitve dokaznega sklepa številka 10 z dne 20.6.2017 in sicer kot priča. Ugotavljam, da je z vami tudi odvetnik gospod Marko Kosmač iz odvetniške pisarne Kosmač DOO. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni tudi vi. Predno začnemo z zaslišanjem, gospod Zemljarič, bi vas rada samo upomnila, da imate pravico odkloniti odgovor na posamezno vprašanje. Če je verjetno, da bi s tem spravili sebe ali svojega bližnjega sorodnika v hudo sramoto, znatno materialno škodo ali v kazenski pregon. Nadalje vas želimo opozoriti, da ste dolžni govoriti resnico in da morate preiskovalni komisiji povedati vse, kar vam je znano o predmetni zadevi. Krivo pričanje pa pomeni kaznivo dejanje po 284. členu kazenskega zakonika. Prosim vas tudi, da v primeru navajanju podatkov, ki so v skladu z zakonom o tajnih podatkih oziroma drugih zakonih, predhodno upozorite parlamentarno preiskovalno komisijo, da lahko v tem primeru sejo zapremo za navzočnost, torej za javnost in nadaljujemo brez javnosti. Ker je z vami odvetnik, samo še tole, v skladu s 6. odstavkom 11. člena zakona o parlamentarni preiskavi se lahko posvetujete svojim odvetnikom, le o tem, ali naj odgovorite na zastavljeno vprašanje ali ne, in sicer iz razloga, če je verjetno, da bi z odgovorom spravili sebe ali svojega bližnjega sorodnika v hudo sramoto, znatno materialno škodo ali kazenski pregon. Prejeli smo tudi vaš obrazec, ki ste ga morali izpolniti in pa osebni dokument, iz katerega nedvumno izhaja, da je pred nami pred preiskovalno komisijo Janez Zemljarič, ki ga želimo danes tudi zaslišati. Na začetku samo še vprašanje, glede na to, da imate odvetnika sabo, ali vam zapisnik tega zaslišanja in pa morebitna nadaljnja vabila in dokumente pošiljamo na isti naslov, kot smo vam poslali to vabilo ali kako drugače?
Ali dober preko... dan. Najprej sprejemam pa to, da. Torej na isti naslov, da, da. Ni potrebno preko odvetnika. Dobro, najlepša hvala. Zdaj, gospod Zemljarič, verjetno veste, kaj je namen preiskovalne komisije, s čim se naša preiskovalna komisija ukvarja. V delu preiskovalne komisije v točki 3 in 4 ugotavljamo tudi lastništvo podjetja Mark Medical d.o., ki je v slovenskem zdravstvenem sistemu prodajal tudi, med drugim tudi oziroma žilne opornice. V preiskovalni komisiji ugotavljamo preplačilo teh žilnih opornic in pa še enkrat torej lastništvo. Jaz bi vas prosila, da na začetku mogoče sami svojimi besedami nekaj poveste o sami parlamentarni preiskavi oziroma kako vi vidite te zadeve. Potem pa bom sama postavila nekaj vprašanj na temo torej lastništva in pa vašega dela v preteklosti in pa verjetno tudi člani komisije. Izvolite. Menila ste mi podjetja, ki ne bi se ukvarjali s dejanji, ki ne sodijo v naš okvir. Podjetij ne poznam, razen po naslovih, niti enega človeka z teh podjetij ni in nikoli z njimi nisem komuniciral. Kar pa zadeva opore, pa lahko rečem samo to, da ko sem v kliničnem centru delal, opor še ni bilo, se z njimi nismo ukvarjali, pozneje pa tudi nikoli in z nikomer nisem o teh oporah govoril. Tudi sicer, potem, ko sem moral 1973. leta, na koncu leta iz kliničnega centra na drugo delo, in ko so me slovesno odpravili in podelili tudi častno članstvo v delovnem kolektivu, nisem nikoli počel ničesar, kar bi škodovalo interesom bolnice, centra, bolnikom, zdravnikom in sem ostal vedno globoko solidaren in hvaležen za to, kar so počeli in storili. To je z vaše strani vse. Da. Se smem še jaz oglasiti? Smem prosi za besedo. Samo malo. Lahko? Gospod Zemljarič, lahko prosim se izklopite. Aha, najlepša hvala. Gospod odvetnik, jaz bi samo rada vedela najprej v zvezi s čim v bistvu bi želeli govoriti glede na to, da se lahko gospod Zemljarič z vami posvetuje samo v primeru, da odgovori na vprašanje ali ne odgovori. Eno procesno vprašanje imam, gospa predsednica. In sicer iz vabila je vsebino današnjega zaslišanja težko razbrati, ker je zelo na kratko napisano, da naj bi bil 20. junija letos sprejet dopolnilni dokazni sklep številka 10, da naj bi se zaslišalo gospoda Zemljariča. Mogoče bi v zvezi s tem kljub vsemu lahko bolj podrobno pojasnili, o čem naj bi teklo današnje zaslišanje gospoda Zemljariča. Se pravi, da priči pojasnite, v zvezi s čim je vabljena in o čem naj bi bila zaslišana. Tako konkretno, lepo prosim, če to pojasnite, da bo gospod lahko tudi dal ustrezno konkretne odgovore, da ne bo debata preveč nepotrebna. Hvala.
Najlepša hvala. Jaz bom tu odgovorila na tem mestu. Mislim, da sem že v uvodu povedala in da gospod Zelmarič oziroma saj vi kot odvetnik ste verjetno spremljali tudi prejšnje preiskovalne komisije oziroma seje preiskovalnih komisij. Gospodu Zelmariču je bilo v okviru vabila zraven posredovan tudi akt ustanovitvi parlamentarne preiskovalne komisije, iz katerega je razvidno, da preiskujemo tudi lastništvo Mark Medicala d.o., katerega lastnik sta bila KB 1909 in Vega Financ. Naslednja zadeva, ki pa je, je pa to, da je tudi gospod Vrhunc povedal, da je gospod Zelmarič bil pri gospodu Vrhuncu in da tudi teh izjavah bi želeli pač nekaj odgovorov. Tako da v tem trenutku bi jaz nadaljevala z zaslišanjem gospoda Zemljariča in potem seveda se lahko vi posvetujete oziroma gospod Zemljarič posvetuje z vami samo v primeru torej odgovorov da ali ne, da odgovori na vprašanje ali ne. Tako da jaz prosim, pravi, če lahko predate. Tri teme ste, s katerih želite. Glede skozi vprašanja Vega bodo. Vega Financ in Mark Medical in pa njegovo odnos do gospoda Vrhunca. Te tri stvari so stvari, o katerih ne bi bil gospod danes zaslišan. Glede, v aktu lepo piše, kaj je tema preiskovalne komisije, držali se bomo teme preiskovalne komisije. V primeru, da gospod Zemljarič ne bo želel odgovoriti na vprašanje, se lahko z vami posvetuje in odgovore tudi odkloni, če želi. Najlepša hvala. Gospod Zemljarič, glede na to, da smo v medijih, pa tudi izjavah določenih politikov, recimo gospoda Hana pred leti, gospoda Matjaža Hana, ki je vodja poslanske skupine SD, pred leti zasledili naslednjo izjavo. Vem, da se okoli Janeza Zemljariča veliko dogaja, a tega preprosto nihče noče povedati. Enkrat pa si je treba naliti čistega vina. Že 20 let se govori, da Zemljarič obvladuje klinični center. Gospod Zemljarič, ali lahko poveste, kakšna je vaša zgodovina dela oziroma poslovne karijere? Jaz sem to v začetku že povedal. Jaz sem postal častni član delovnega kolektiva, sem dobil spominsko posebno priznanje, sem bil hvaležen veliki časti, s katero so me odpravili. Nisem šel rad iz kliničnega centra, nisem nikoli delal ničesar, kar bi škodilo in bolnikom, in zdravnikom, in kliničnemu centru in tudi pri tem ostal do kraja. Kdorkoli ima kaj več, pa ne pove. Konkretno. Zdaj, na to preiskovalno komisijo ste vabljeni kot priča, ne kot preiskovanec. Zato nihče ne producira naprej že, da ste karkoli slabega delali. Ampak vprašanje pa je, ker tudi gospod Vrhunc povedal, torej, da ste bili pri njemu in da ste častni član kolektiva UKC Ljubljana, pa me zanima, kaj to pomeni, da ste častni član kolektiva UKC Ljubljana. Vabili so me na njihove prireditve, kakva srečanja, to je bilo pa vse, kar je. Pa, no, spoštovanje so izrazili tistemu ogromnemu delu, ki smo ga 5 let bili, da smo ta klinični center začeli in zgradili in da še danes uspešno dela. Gospod Vrhunc je dejal, da ste bili dvakrat pri njemu. Njegove izjave so bile dobesedno, bom rekla citatni PR izjav v medijih. Enkrat torej, da ste prenesli, da ste častni član kolektiva, drugič pa v neki drugi zadevi, mogoče lahko poveste, kateri zadevi ste bili še pri gospodu Vrhuncu, ste mu mogoče svetovali, kako upravljati UKC Ljubljana, glede na to, da pravite, da ste bili zelo uspešni pri svojem delu. Z gospodom Vrhuncem se poznam še kot otrokom. Ko je bil še otrok, smo se poznali familiarno in potem sem ga spremljal in sem ga včasih obiskal tudi na takih tovariških osnovah. Kadar sem pa imel kako sporočilo, kako novico, sem pa tudi mu seveda povedal, ali po telefonu, ali pa osebno. Nekih dogovorov
teh razgovorih nismo nikoli sklepala ali obravnavala ali preklicovala ali nategovala in tako dalje. Torej, ali ste mu svetovali, kako upravljati UKC Ljubljana? Prosim? Ali ste mu kdaj svetovali, kako upravljati UKC Ljubljana? Kako direktovati? Spremljal sem njegovo delo. Normalno je, da smo kdaj kaj rekel. Predvsem sem ga rad pohvalil, ker se je velik trudil, da bi se center razvijal. Mo tudi kaj kdaj svetoval. Ne morem reči, kaj je sprejel, kaj ni sprejel, ker to ni bila neka moja obveza, da to delam. In tudi nisem želel, ker sem ga spoštoval kot direktorja. Ali ste mu kdaj svetovali tudi, kako upravljati oziroma, ko se je že govorilo o tem, da gospod Vrhunec recimo, bom rekla, je sklepal tudi pogodbe, ki so, bom rekla, bile, lahko rečemo tudi sumljive, no, in da je šlo za preplačevanje recimo v primeru operacijskih miz, tudi potem kasneje v primeru žilnih upornic. Kako je bilo v zvezi recimo z operacijskimi mizami? O nobenih nabavah v kliničnem centru se z njimi nisem ne pogovarjal, ne dogovarjal, ne jih kritiziral, ne forciral kogarkoli, kdor ima kakšne druge podatke, ne jih da na mizo. Jaz se z njim in se nisem smel in nisem mogel in ne želel v to spuščati, ker sem ga cenil kot delavca, dobrega delavca, ki je vedel, kaj dela. Kakšno je pa bilo potem vaše svetovanje, če ste nis... Kakšno pa je bilo potem vaše svetovanje gospodu Vrhuncu, če ni skrivnost? Ja, kadar je kaj bilo, kje narobe so, kako stvar s pacientom se kje kaj zgodilo, karkoli sem svetoval, pastve, no, pa dajte urediti to in ko naprej, no. Ne pa kako drugo naročilo ali karkoli. To pa sem kot član kolektiva, pa tudi kot častni, no, pa tudi kot vsak drug, ki je dobro namerno opozaril klinični center, če je treba kaj postoriti, pa popraviti, pa zboljšati. Ali ste obiskovali tudi druge direktorje v UKC Ljubljana? Prosim? Ali ste obiskovali tudi druge direktorje v UKC Ljubljana? Direktorje UKC Ljubljana. Druge direktorje? Ja, druge, ja. Mi smo imeli celo en običaj od prvega direktorja za menoj pa do Vrhunca, da smo se dobivali enkrat, dvakrat na leto in debatirali o tem, kar smo zapažali, kar bi lahko pomagalo in se posvetovali in tudi kakšno veselo rekli. Ste mogoče kdaj vplivali na izbor oziroma kdo bi naj postal direktor UKC Ljubljana? Za direktorja? Uh-huh. Ne spomnim se. No, glede na to, da ste dejali, da je bil gospod Vrhunec vaš, da ste ga poznali od malih nog, ali ste kakorkoli vplivali na to, da je gospod Vrhunec postal direktor UKC Ljubljana? Ne, on se je prijavil takrat in ničesar ni bilo treba reči, ker je imel kvalifikacije, imel je izkušnje tudi iz dela v zavarovanju. Marsikaj vedel o tem, je bil toliko boljše on zainteresiran, mi pa tudi. Gospod Zemljarič, ali ste lobist, registriran lobist? Nisem registriran lobist. Ste neregistriran lobist? Neregistriran lobist. Komisija me je enkrat celo obravnavala, ker sem šel z nekimi predlogi, ker vodim neko podjetje, k ministru.
za gospodarske dejavnosti in mu priporočil, če bi ta projekt lahko se ministrstvo priključilo in sprejelo. To je bilo vse, kar in so to prijavili, pa nič upravili s tega. Zdaj, enem izmed intervjujev je bilo vprašanje, torej, da ste, mislim, je bilo takole narečeno, imate lastno podjetje, ste nekakšen lobist. Torej, v enem izmed intervjujev vam je novinar postavil takšno vprašanje, kaj ste delali po letu 1990, danes imate lastno podjetje, ste nekakšen lobist. Ste torej... Gospod predsednica... Vseeno se moram pri nekih vprašanjih oglašati. Lahko prosim počakate. Ja. Še enkrat, po zakonu o parlamentarni preiskavi se lahko gospod Zemljarič posvetuje z vami samo ali odgovori na vprašanje ali ne. Še enkrat pa ponavljam, gospod Zemljarič lahko odkloni odgovor na vprašanje, s tem, da se lahko prej z vami posvetuje. Drugega vmešavanja po zakonu o parlamentarni preiskavi ne morem dovoliti. Tako da prosim, da upoštevate to. Lahko pa še enkrat gospodu Zemljariču povem, da lahko odkloni odgovor na vprašanje. In to je seveda tudi tisto, kar verjetno želite sedaj. Tako da jaz bi nadaljevala z zaslišanjem. Želim samo povedati, da kot jaz razumem predpise, se kljub vsemu za delo cenjene komisije uporablja tudi zakon o kazenskem postopku, ki ima glede procesnega vodenja zelo natančne določbe, je zelo natančen in izčrpen in samo v tem kontekstu sem se želel oglasiti, da je gospod podal že več kot izčrpen odgovor na vaše vprašanje glede lobiranja in mislim, da je nepotrebno karkoli dodatno v to smer. Želim pa opozoriti, da velja tudi zakon o kazenskem postopku. Še enkrat bom ponovila tako, kot sem že prej dejala, po zakonu o parlamentarni preiskavi se lahko gospod Zemljarič posvetuje z vami, ali bo odgovoril na vprašanje ali ne. V primeru, da boste posegali na druga področja, pa žal potem bomo pa pogledali tudi mi malo po zakonu in mogoče tudi vam onemogočili dodatno razpravo, v bistvu razpravljate. Če pa je gospod Zemljarič odgovoril dovolj na vprašanje ali ne, je v bistvu v presoji parlamentarne preiskovalne komisije in jaz moram reči, da gospoda Zemljariča v določen trenutku nisem razumela, zato ga ponovno sprašujem. Ali je gospod Zemljarič za vas vprašanje? Ali ste kadarkoli lobirali v zdravstvu na kakršenkoli način ali za kakršnokoli zadevo? Ne. Najlepša hvala. Prosim. Ste lobirali kjerkoli druge? Kjerkolikor vem, ste poznali zelo, tako ste sami dejali, da ko smo šli iz Jugoslavije, ste poznali več podjetij in ste poskušali pomagati. Gospa predsednica, za to konkretno ne morem odgovoriti, ne izključujem tega, da sem marsikomu svetoval. In še danes sem neprestano izpostavljen, da hodijo ljudje k meni, pa me sprašujejo to, ono, tretje, deveto in jim svetujem, kar jim lahko svetujem v okviru svojega poznavanja kakšnega problema. Drugo pa nisem ničesar delal. Predvsem pa ne za denar, pa za razne druge umazane posle. No, to je bilo moje sicer vprašanje, ali ste za svoje svetovanje plačani oziroma na kakšen način se vam ljudje odolžijo? Ničesar nisem dobil za lobiranje, pa za ta spraševanje doslej. Torej delate humanitarno? Da. In da pomagam podjetjem pa ljudem, ki hočejo nekaj, nek razvoj, nek napredek, ki hočejo nekaj narediti, ne pa kake umazane igre in tako dalje, čemu smo nažalost precej pričali. Lahko malo bolj podrobno poveste, kakšnih umazanih igrah, kakšne umazane igre imate v mislih? Imam tu pač svojo oceno in ne bi tega na tej komisiji obravnal, kar mislim o tem, kar se dogaja. Lahko prosim poveste, kje ste potem svojo poslovno karijero nadaljevali, ko več niste bili direktor UKC Ljubljana? Potem sem bil v notranjih zadevah,
najprej namestnik ministra in načelnik službe državne varnosti, potem sem bil predsednik izvršnega sveta in sem bil podpredsednik zveznega izvršnega sveta. Pozneje sem se po naši ostavki v zveznem izvršnem svetu zaradi nemogočih pogojev in rezultatov dela, sem se upokojil. Leto dni sem čakal na kako drugo delo ali zaposlitev, ker tega ni bilo, sem se upokojil. In sem delal potem v prostem času, kar sem mogel pri projektih izgradnje po Sloveniji, kolikor sem znal, kolikor sem mogel in kolikor so me ljudje iskali in povabili in tako dalje. V katerih letih ste bili direktor službe državne varnosti? Prosim? V katerih letih, v razdobju, ne, ste bili direktor službe državne varnosti? Leta, bom natančno povedal, od 1.1.1974 do 9.5.1978. Lahko naprej? Ali še? Kot veste, parlamentarna preiskovalna komisija preiskuje, torej to, kot sem že na začetku povedala, tudi lastništvo Mark Medicala d.o. Sedaj vas na tem mestu sprašujem, kaj veste o KB 1909? Nažalost, ničesar. S temi podjetji nisem poslal, niti me niso iskali, niti me niso bavili, niti nisem nobene poslovne stike z njimi prihajal in ne vem o njih povedati nič. Tudi za enega človeka, ki je tam bil v teh podjetjih, ne morem reči nič. Popolnoma iskreno povem. Kaj veste povedati o Saftiju? Prosim? Kaj veste povedati o Saftiju? Safti. Sta? Safti. To podjetje, italijansko, slovensko. Kaj veste povedati o podjetju Safti? S tem smo se mi tudi nekaj časa ukvarjali, še ko sem bil v državni varnosti. Preverjali nekatere poteze, ki so jih vlekli. Žal so se dost držali zaprto. Pozneje smo nekaj tega šlo odkrili, ampak to je druga tema. Mogoče ni ravno druga tema, zato bom nadaljevala s tu vprašanjem, kdo je bil lastnik Saftija? Kolikor jaz vem, Ljubljanska banka, pa Primorski Slovenci. Pa še verjetno kakšni Slovenci drugi. Zakaj? Kdo pa od tujcev, pa ne vem.
lahko kaj več poveste o Safti? Dejali ste, da ste se ukvarjali s to družbo. Če lahko kaj drug? Če lahko kaj več poveste o Safti, o njenem ustanovitvi, razvoju ne, in tako naprej? Ne, nažalost, ne. Aha, dejali moram ste, reči, da sem bil precej rezerviran do tega dejanja in te dejavnosti, kot rečeno že prej. In smo zato mal kontrole tudi nad njihovim delom in njihovim financiranjem poskušali izvajati. A lahko poveste, kdo je financiral Safti? Ne vem. To, kar govoričijo nekateri, je neumnost. Državna varnost ni imela nikoli denarja za financiranje tujih podjetij, pa tujih potez, pa tujih lumparij. In tudi ne za Safti. Če pa je to kdo delo, pa mi nismo vedeli in ne mogli tega tudi obravnavati. Tako kot se zdaj le vidi, tam pri ta zadnjem podvigu, ki ga razčičujemo, oziroma se razčičuje. Kateri podvig razčičujete? Perzijski, ne mi, no, vsi ga razčičujemo v Sloveniji, vsi, ne. Perzijski denar, ki je šel preko Ljubljanske banke, milijardo dolarjev. Ste vedeli za to milijardo dolarjev? Nikoli. Zvedel takrat, ko velika večina Slovencev, znam, pravzaprav vsi Slovenci. Dobro, dajmo se vrnati na Safti, da ne bomo zdaj šel o te milijardi, ki bi se tudi lahko, oziroma s tem se ukvarja druga parlamentarna preiskovalna komisija. Zdaj, po podatkih poročila o prevzetju Safti, torej, podatki, ki jih je gospod Pezdir tudi dal, ne, ko je pregledoval arhive, da je bil Safti v lasti SDV-ja. Je to res? To je čist navadna laž in kleveta. Povedal sem že prej, SDV ni imel denarja in mu ga nišče ni dal in ga tudi nikjer ni mogel dobiti denarja za financiranje slovenskih firm v tujini. Aj pa tujih firm. Kolikor jaz vem, ko sem jaz bil tam. Če pa pozneje kdo, ki je bolj bil prodoren, pa ne vem. Poznate podjetje Adit? Adit. Adit. Adis. A-D-I-T. Ne. Torej ne poznate tega podjetja? Ne. Kaj veste, torej zanikate, da je SDV bila lastnik Saftija? Prosim? Ali zanikate, da je bila SDV lastnik Saftija? Absolutno zanikam. Kaj veste o Kmečki banki sedanji KB 1909 o njihovem lastništvu? Kmečki banki? Ja, ali sedanji KB 1909. To je gospod že zelo izčrpno povedal, gospod predsednica. Gospod Kmečka banka, lahko, prosim, je to, ali je to ta banka, kjer je bil direktor Kneževič včasih? To boste mi vi povedal, če je bil. Prosim? KB 1909, Kmečka banka iz zamejstva. Ne, te ne poznam. Ne poznate? Te ne poznam. Ali je bil Safti lastnik Kmečke banke oziroma KB 1909? Ne vem, še banke ne poznam te. Ker se nismo z njo neč ukvarjali. Nikoli, tudi ko ste Nikoli. Bili v času, ko ste bili direktor SDV-ja? Ne. Prej ste dejali, da ste se ukvarjali določeno z Saftijem, njihovim lastništvom in tako naprej. Ja, no, torej, mal smo spremljali jih, kaj delajo in kam grejo njihovi denarji in kam grejo njihove zveze. To je pa vse, kar je bilo. Potem lahko kaj poveste o teh zvezah? Ničesar ne vem. Ja, če ste preiskovali, bili ste... Poglejte, kdaj je to. Od tega je 20 let. Bili ste direktor službe državne varnosti. Preiskovali ste Safti in tako, kot ste sedaj dejali, kam gre njihov denar, kam gre vse te zadeve. Torej, kam je šel ta denar od Saftija? Kam so šle njihove zveze? Prašli vi tiste, ki so tam bili in ki so gospodarili s Saftijem. To je Ljubljansko banko, pa tiste ljudi, ki so Slovenci, bili dol
pa so tam delali. Mi se s tem nismo ukvarjali. Mi bi jih kvečemo, če bi jih dobili na poslu, da to, kaj počnejo, bi jih prijeli. Gospod Zemljarič, ali ste proučevali odtok denarja iz Slovenije v tujino, v zamejstvo? Prosim. Ali ste... Oprostite, ja, se bom še enkrat ponovila. Ja. Ali ste vi osebno in pa služba državne varnosti in pa v vseh teh funkcijah, ki ste bili, proučevali tudi oziroma raziskovali odtok denarja iz Slovenije v zamejske družbe? Ne izključujem, da smo občasno kake namige dobivali, da so kake denarje išli ven. Smo tudi nekaj tega dobili in pripeljali nazaj. Lahko poveste kakšen primer? Niko Kavčič je recimo imel skupaj z nekimi partnerji iz Srbije, oziroma iz tujine, v Celovcu firmo Atko. Tam smo mi v Celovcu, ne, v Münchnu, z njegovim privolenjem dvignili 800 tisoč mark, ki smo jih pripeljali v Slovenijo in oddali v Narodno banko Slovenije. To je primer, recimo. Ali ste imeli informacije, koliko takšnega denarja še je odteklo iz Slovenije in ni bilo vrnjeno, oziroma se je vračalo po drugih... Prosim. Ali ste imeli informacijo, koliko denarja je odteklo iz Slovenije, če se lahko tako izrazim, in se ni se je vrnilo v Slovenijo po drugih kanalih? Potem vam ne morem dati nobenega konkretnega podatka. Da je tega nekaj bilo, sem slišal, mi smo konkretno v zadnjih letih to naredili. Kar je bilo, za tega več pa ne poznam. Govorilo se pa je, kot dobro vemo vsi, čuda. Ali poznate gospoda Darija Cupina? Gospoda Darija Cupina. Skupi Darijo Cupin. Ne moram se ga zdaj spomniti. Če mi lahko malo pomagate, da vem, kaj je delo. Bil je član uprave KB 1909 in preko njega naj bi vi vedeli tudi za vse posle KB 1909. Zato vas sprašujem. Darijo... Skapin. Skupin. Pardon, se upravičujem. Zupin. Z-U-I-P-P-I-N. Zupin. Oprostite, tega imena pa jaz nisem slišal za Ljubljansko banko. Se je rekla Ljubljanska banka? Ne. KB 1909. A KB, ne. Ne poznam ga. Poznate podjetje Proteus? Slišal sem ga, poznam nikoga tam in ne vem, s čem se ukvarjajo. Kakšni povezavi pa ste slišali za njega, za to podjetje? Ker berem časopise, pa vem, spremljam to, no. Proteus. Ja. Kaj pa podjetje Vega Financ? Vega Financ.
do vašega pisma nisem slišal za njega. In ne imel posla, ker ga nisem poznal. Od leta 1984 do leta 1989, me lahko popravite, če je narobe podatek, to sem zasledila na internetu, ste bili podpredsednik Zveze izvršnega sveta, je to res? Zveznega, pardon. Ja. Se opravičujem. Ja. Ja. V tistih letih ste imeli nadzor na tem, kaj se ustanavljajo, katera podjetja se ustanavljajo v tujini, tudi pod blagoslovom Udbe. Oprostite, mi smo takrat imeli posla z jugoslovansko ekonomijo, ne pa z ustanavljanjem podjetij po republikah, pa ne vem, kje še se. Jugoslovansko ekonomijo. Mi smo takrat bili v velikih težavah. Izvoz ni šel. Kriza je bila, finance so bile zlomljene in tako dalje. Kdo je pa ustanavljanje podjetij je stvar republik bila, ne pa federacije. Tako da mi nismo imeli tam okrog tega nobenega posla. Jaz se pa v Sloveniji tudi nisem ukvarjal s tem, ker nismo bili preveč tako prav povezani. Ker smo bili mal tako poslani na delo dol, pa kritizirani včasih, da ne delamo dobro. Ali je Safti ustanavljal podjetja? Prosim? Ali je Safti ustanavljal podjetja? Ne morem zdaj reči, da je, ne bi pa rekel, da ni. Ker nekaj se mi zdi, da je lahko blokaj, ampak ne morem potrditi. No. Lahko se namignete, se lahko malo bolj specifično, kaj se vam lahko zdi, da se ustanavljate? Upustite, no, 25 let je od tega, kar je Safti delo. No. Ali je Safti še živ? Ne vem. Preveč ste me pa zdaj vprašali. Po podatkih naj bi Safti ustanovil Proteus v Luksemburgu. Ničesar o tem ne vem. Ničesar ne veste. Ničesar. Ta Proteus naj bi bil Vega Financ. Oziroma je Vega Financ. Ničesar, to je potrdil gospod Perec. Ne vem. Vega Financ je bil lastnik Mark Medicala d.o.o. Prašte, prosim, predlagam se, no. Ustanovitelje teh podjetij, se morajo biti znani. Se nekdo podpisal to, ko so ta podjetja imenovali, pa formirali zunaj pa doma. Glede na to, da ste dejali, da ste proučevali Safti, potem ste verjetno tudi na te zadeve naleteli, ker to je bilo še v času, ne, ko ste bili vi aktivni. Ne, ker so to skrivali, če so imeli na črna podjetja. Gospod Zemljarič, vam, koliko meni znano, ni ostalo veliko skrito ali skoraj da nič. Česa ni ostalo? Takšne zadeve vam niso ostale skrite, kolikor pač pravijo določene informacije, da ste imeli zelo dober pregled nad temi zadevami, torej tudi nad ustanavljanjem podjetij, ki jih je ustanavljal Safti. Ne, za Safti ne. Imel sem za marskaj vedel, pa tudi pomagal, če je bilo treba, ali pa ukrepal, če je bilo narobe kaj, pri Saftiju pa nažalost ne. Ali, ja. Ker smo že prej, sem že rekel, zakaj ne. Ker smo jih imeli malo. Na spremljenju. Ja, torej, če ste jih spremljali, potem poznate tudi ta zadeva. Rezultatov pa ni bilo, ker nismo nobenega pred sodišče mogli spraviti, pa nekamor drugamno. Zakaj pa ne? Ker nismo imeli dokazov.
Torej, da je Safti ustanovil Proteus oziroma zdajšnji Vega Financ, ki je lastnik Mark Medicala d.o., niste imeli dokazov? Ne. No, čakajte, to, da je ustanovila podjetje, to ne more, to nima veze z mojim odgovorom. Jaz sem samo rekel, da ne vem, če je ustanovilo Safti podjetja. Ali je služba državne varnosti v vašem času, da ne bo pomote potem, da sprašujemo, kdaj na kjera drugo obdobje, nadzorovala slovenska podjetja v Italiji? Mi smo spremljali podjetja. Mi smo jim pomagali, v veliki meri pomagali, pa ne samo v Italiji, tudi drugod. Komunicirali smo z njimi. Oni so tudi prihajali k nam, pa spraševali in preverjali, kakšne stvari. To sodelovanje je bilo, ampak iz tega se kaj posebnega ni nikoli speljalo pa realiziralo. Pomoč. Na kakšen način? Ali ste pomagali kakšnemu podjetju iz področja zdravstva? Zunaj. Ja, ali pa tudi lahko poveste za zunaj in za v Sloveniji. Osebno, če sem kaj pomagal. Ja, zdaj, ali boste odgovoril najprej osebno, če želite, potem pa tudi kot služba državne varnosti. Kot služba državne varnosti se s temi zadevami nismo ukvarjali. S problemom podjetij, v zdravstvu pa tako naprej. Nismo. Kaj pa vi osebno? Osebno pa sem kadarkoli je bila, ki je potreba, sem ljudem svetoval in jim pomagal. Poznate gospoda Harija Furlana? Gospoda Harija Furlana, šefa... Prosim? Ne. Ne poznate predsednika... Nekje dela v tožilstvu, kje je delo, ne? Harij Furlan. Predsednik specializiranega državnega tožilstva v Sloveniji. Ne poznam ga. Ne poznate ga? Ne. Nikoli slišal za njega ali karkoli? Slišal že, pa še zadnje čase slišal, ampak ne poznam ga. Ne videl v življenju. Lahko nekje na kakšne slike, ampak kontakta nobenega je bil z njim. Kakšne stike imate še ali pa ste imeli oziroma najprej, kako je bilo v zgodovini z gospodom Miklavčičem? Miklavčičem? Ja. Z Miklavčičem sva rasla skupaj. Dolg časa sem mu pomagal, ker sem z očetom bil še prijatelj, ko sem v socialistični zvezi delal in smo, on je bil direktor njega podjetja takrat, smo sodelovali s podjetje. In takrat sem tudi Boruta spoznal in sem ga pomagal, da je šel v šole in delal. Sma delala potem še celo v kliničnem centru skupaj. Pozdneje smo se malo pač odtulili, jaz sem drugo delo, tako da z njim komuniciram še, ampak več pa ne. No. Ste mu svetovali pri njegovem delu, tudi ko je bil zaposlen na Zavodu za zdravstveno zavarovanje in pa kasneje kot ministru? Ne, več smo svetoval, ko je bil pri nas, v kliničnem centru tudi. Je bil on vaš pomočnik ali? Tam je bil, ja. Potem kasneje mu niste nič več svetovali? Ne, me tudi ni spraševal. Ja, ampak prej ste dejali, da ste imeli navado, da ste se dobivali tudi direktori UKC Ljubljana in da ste imeli tematiko o razvoju in tak naprej. Se on ni bil direktor. Bil je pa predsednik sveta zavoda, zato sprašujem tako. Samo, no? Pa tudi povedo minister. Je, je gospod odvetnika, lahko prosim, gospod Zemljarič odgovori, če ne želi odgovoriti, poveste, naj ne odgovori. Kje da je bil on? Kaj da je bil on? Direktor zdravstvene zavarovalnice je bil, ne? Bil je tudi minister. Ste mu svetovali kot ministru kdaj? Ne morem reči kaj posebnega. Gotovo ne. Smo pa kot prijatelja bila dolgoletna, pa smo se malo kaj pogovarjala. Ne?
ampak ne morem za nobeno stvar reči, da smo kaj vplivu pa na njemu, ker je precej bil. Sam svoj ali? Ne, sam svoj, no. Malo prehudo, no. Tok je mislil, da pozna zadeve, da ne rabi mojih na svetu. Gospod Zemljarič, kaj menite o trenutnem stanju v zdravstvu in o preplačilu materijala v zdravstvu? Kaj menim? Kaj ja. Menim o tem? Da so to umazane zadeve. Umazane. Že dolga leta o tem govorimo, pa nobene resne intervencije naredili, da bi to počistili. Pa odkrili tiste, ki so to delali. Kar bi lahko, ker se ve, kdo je naročil, kdo je plačal, kdo je porabil in tako dalje. Vi veste, kdo je naročal, kdo je plačal? Ne vem. Se za vsako ve, za vsako bolnico se ve, pa za vsak dom se ve, kdo je naročal. Zakaj pa menite, da ni možno nikogar v bistvu kaznovati za to, da se preplačuje materijal? Ne vem zakaj. Naj parlament to vpraša, če bi zdaj nas vprašujete, prosim vprašajte, naj policija vpraša tiste ljudi, ki so to delali in ki še delajo. Če bi kriminalisti in pa specializirano državno tožilstvo upravljali svoje delo, potem verjetno tudi parlamentarnih preiskovalnih komisij ne bi bilo. Zakaj menite, da NPU in pa specializirano državno tožilstvo nista upravljala, tako razumem iz vaše razprave, nista upravljala svojega dela? Malo si gdeni, oni, pa bi morali. Vrteli so se pa v stvarih, ki niso bile take, da bi morali oni delati v nekaterih primerih. In zato morajo zdaj preiskovalne komisije parlamenta, nažalost, popravljati te. Ali ste imeli vi vpliv recimo v vaših časih ali pa se to takrat tudi dogajalo recimo takšne zadeve, da je denar otekal iz zdravstva v privat žepe? Ali pa v denar v tujino na tuja podjetja? Ne, razen kakšne poulične govorice. Drugo pa, kaj je resnega, nisem nikoli prišel do tega, da bi kaj resnega bilo. Ker bi gotovo šli v ukrepanje. Kakšno vprašanje strani članov parlamentarne preiskovalne komisije? Ne, gospod Zemljarič, še enkrat vprašanje. Torej, v času, ko ste bili politično vpeti in pa v času, ko ste bili direktor službe državne varnosti, torej še enkrat vprašanje, ali ste se seznanili z delovanjem Saftija, KB1909 in ustanavljanja podjetij iz strani? Ponavljam, ne. Dobro. Potem se vam na tem mestu jaz zahvaljujem za vaše odgovore. In pa vas še na koncu sprašujem, torej ali ste imeli kakšne stroške s prihodom na parlamentarno preiskovalno komisijo? Ne. Najlepša hvala. Hvala vam za vprašanje. In želim, da pripeljete zadevo do kraja. S tem zaključujem to točko dnevnega reda in 25. sejo preiskovalne komisije ter vas prav lepo pozdravljam. Hvala lepa. Wow.